Deževnike najlažje najdemo po dežju oziroma, ko je zunaj vlažno. Premaknemo kakšno veliko posodo in že jih lahko vidimo. Deževnika lahko narahlo pobožamo. Če ga dalj časa opazujemo, pazimo, da imamo roke vlažne. Deževnika nato vrnemo nazaj na mesto, kjer smo ga našli. Jeseni in pozimi poiščemo zvite liste, ki so deloma v prsti. Tam začnemo previdno kopati. Preverimo, če se tudi v zemlji, ki smo jo odkopali, skriva kakšen deževnik. Pa ga imamo! Deževnika lahko nežno primemo in ga damo na roko. Iz njega odstranimo velike kose zemlje. Vidimo, kako se premika. Nato ga vrnemo v vrt, ga zakopljemo in zemljo potlačimo z lopatko ali z roko. Deževnika najdemo tudi v kompostu ali blizu njega. V prsti lahko vidimo luknjice, ki so nastale zaradi premikanja deževnika. Deževnika očistimo in pazimo, da smo z njim zelo nežni. Na otip je zelo gladek. Vidimo, da ima prosojno kožo, zato lahko opazujemo njegova prebavila. Napolnjena so zemljo in rastlinskimi ostanki. Deževnik je prijazno in koristno bitje, zato smo veseli, da ga imamo.